In v rogu je bilo spet veselo. No, mogoče ne prav veselo, ampak pestro. Letela so jajca, steklenice, celo dimne bombe in bakle. Upor rogovcev pred nekdanjo tovarno koles v Ljubljani je danes dosegel vrelišče, potem ko je župan Zoran Janković le uresničil napoved in zjutraj na Trubarjevo ulico poslal varnostnike, da tam živeče uporabnike in obiskovalce izselijo. Ja, tako je. Potem ko je Janković 4 leta nazaj grozil, da bo vrgel ljudi ven iz roga, se je zdaj odločil, da ne bo več čakal in je to tudi naredil. Kar je seveda povzročilo ogromno ogorčenja, ogromno protestiranja in ogromno krinža. Udarali so v prostore, zvlekali ven ljudi, nihče ni vedel, da bi mogoče vsaj naprej bi lahko pobrali svoje stvari. Jaz se opravičujem, nočem se smijati na sreči tega tipa, ampak koliko je človek rdeč v facu od solzivca, to ni normalno. Izpade kot da so ga privlekli pred kamero isto sekundo, ko je bil pošprejan, dokler je še sveže rdeč. Ne mu spirati oči, se ne bo toliko videlo na kameri. Sorry, fuck. Res gleda obratno, ko nekdo, ki je zapečen, ki je šel smučat, kaj ne? Ja, dobil sem en šot solzivca v oči, direkt v oči, prav usmerjen, takole. Nažalost se ne vidi čisto, kako pokaže z roko, da so ga pošpricali, ampak po tem, kar lahko vidimo, pa gre sklepat, da je policija zgleda za špricanje ljudi s solzivcem na tem protestu zadolžila Spidermana. Če pa je policija na svoji strani imela superheroje, so pa protestniki na svoji imeli nekoga dosti bolj močnega, inšpektorat za delo. Draga policija, obveščamo vas, da smo ravno kar obvestili inšpektorat za delo, da se tukaj dogaja ilegalno. Akcija rušenja in inšpektorat je na poti. Ja, ta gospa, ali punca, ali tip, pri tem rock folku nikoli nisi siguren. Je dejansko verjela, da bo inšpektorat za delo bil učinkovita grožnja policajem. Res prav bi rad videl ta pogovor. Pravite, da tukaj nelegalno rušijo propadajočo tovarno? Ja, tako je, nimajo dokumentov. Kaj pa se je prej dogajalo not? Je bilo vse po predpisih in zračuni? Ja. Gre za nezavarovano gradbišče in zagotavljanje varstva in zdravja pri delu. Delavcev, ki ste jih prisilili, da to delajo, tako da, eto. Zdaj so že prisilili delavce, ker očitno je rok prej bil tako strukturno nevaren, da noben zdrav človek ne bi šel not prostovoljno. Zato je prav, da se ne izseli ljudi, ki živijo notri in se ga ne obnovi, ker... Ne, čaki. Kako pa so sploh prišli policaji in varnostniki tam, ko je bil rok prazen? Odgovarjali boste za svoje dejanje, odgovarjali boste za to, kar počnete že od 7 zjutraj. A ja, so prišli tam že ob 7 zjutraj, ko vsta rock folk še spi. To pa ni lih fair play iz njihove strani, ne? Prej bih lahko vse obvestili, da obstaja 7 ura tudi zjutraj. No, ampak, da slišimo še malo bolj umirjeno razlago, kaj je bilo pri deložaciji rogovcev na robe. Zdaj, kar se seje tiče, tu bomo seveda podrobno gled vzeli današnje brutalno policijsko nasilje. Brutalno policijsko nasilje, ki ga iz nekega razloga spet noben ni posnel. Pa tudi kaj je fora, da zadnje čase vse, kar se zgodi s policijo, je brutalno nasilje? Ni to že malo zloraba besede počasi? Mislim, kot prvo, kaj bojo potem rekli temu, če policaji enkrat začnejo dejansko pretepati ljudi po ulici? Kaj, super duper nasilje? In kot drugo, zdaj tudi, ko bo ta beseda na mestu, pač več ne bomo jemali resno, ko bo nekdo rekel brutalno nasilje, ker je ta beseda zgubila vsak pomen. Kako so pač obračunavali z... uporabniki roga, ki pravzaprav niso nobenemu nič, niso bili nič ogrožajoči. Ja, nobenemu niso nič. Protestniki so metali bakle, dimne bombe, steklenice, jajca. Akcija je že prijela tudi tistega, ki se pneumatik na policijskih vozilih lotil z nožem. Okej, niso bili ogrožajoči. Tam se je danes uporabljal nek solzivec, trpalo se ljudi v marico in to z argumentom, ne boste verjeli, sama sem to slišala, eden izmed argumentov je bil zato, ker imaš masko na obrazu, ko češ, ker zakrivaš obraz, si predstavljate, sredi epidemije. Wow, ne, res si ne predstavljam. V smislu, da jim ne verjamem niti za sekundo in mislim, da je to napolno izmišljeno. Ampak hej, lahko se pa motim. Treba je priznati, da niso lih vsi argumenti na tem protestu bili najbolj na mestu. Da ste vi brez izobrazbe tukaj! Zanimivo, kako ti kriči, da si brez izobrazbe nekdo, ki more skvotat, da prije do lastnega prostora. Ful sem vesel, da si uspela tako produktivno unovčiti svojo izobrazbo, srce, ampak kaj, če bi zdaj šla biti doktorca antropologije kam drugam? Take stvari niso dopustili, da bi ljudje šli po svoje stvari, da bi prišli do svojih živali, niti tega.
niso pustili. Ja, to je bila drugače ena od glavnih pritožb pri rušenju roga, da jim niso pustili odnes ven njihovih mačk. Zakon, 84. člen ustavnopravnega zakonika pravi, da vsak lastnik ima pravico dostopa do svojih živali in torej pri nemudoma začnite uresničevati zakon, prosim. Kar je itak logično, da ne more narediti policaji. Ne moreš spustiti notri folka, samo ker govorijo, da je tam nekje ena teoretična mačka, ker se ti bojo samo nekam zavlekli in ne bojo hoteli iti ven. Sploh pa je zakon itak za te ljudi relevanten, samo ko gre njim v prid. In ko ne... Ampak vi obsojete ravnanje župana Jankoviča po občine, ampak dejstvo je, ne, da so rogovci v rogu nezakonito, ne, da so zasedli tujo lastnino, mestno lastnino. Ja, veste kaj, to pa je treba malo širše razumeti, kaj pomeni koncept recimo avtonomne cone. Kot pravim, ko hočejo iti po mačke, je treba spoštovati zakon. Ko se nekdo nekam nelegalno naseli, je treba širše razumeti koncept avtonomne cone. In ne bi me niti motlo, če bi ta kriterij uporabljala povsod, ampak nekako močno dvomim, da bi pela isto pesem, če bi nek zasebnik se odločil, da je zdaj njegova parcela avtonomna cona. In da ne bo več plačeval RTV prispevka ali pa prispevkov za javno zdravstvo ali socialo. To je pač ta klasična pravila veljajo samo za ljudi, ki jih ne maram varianta, ki prežema večino tovrstnih aktivistov po mojih izkušnjah. Mislim, na splošno je tem ljudem ideološka konsistentnost zadnja skrb v lajfu. Ampak dobro, pejmo naprej. Potem lahko, ne vem, vsak ima neke ideje zaseda tujo lastnino. Ne, ne, vedeti morate, da takrat, ko so zasedli rok, je rok propadal in takrat mesto ni s tem rogom počelo prav nič. Ja, vse propada, ves čas. Tako delujejo nepremičnine oziroma vesolje. Kaj pol, če jaz vidim, da ima nekdo malo oddrcano fasado in da ga ni doma, se lahko tudi jaz naselim notri, ker on s to bajto ne počne prav nič. Mislim, nobene dejanske logike ni tukaj odzadej v resnici. Tukaj gre samo za to, da je folk iz njene strani nekaj naredil in ona to zdaj skuša opravičiti na vsak način možen. Koliko gremo staviti, da če bi Janković iz roga podil neke skine, bi mu še ploskala? To je neka podobna zgodba kot z Metelkovim mestom, kjer je tudi, ne, se je zasedlo nekdanje vojašnice. Torej je okej, da so ljudje v rogu kršili zakon, ker so ga itak ženi prej kršili na Metelkovi. Kaj? Kjer so stavbe propadale, ki niso služile nobenemu namenu in takrat se je pač neka alternativna kulturna, svobodomiselna scena vzpostavila, vzpostavila se je avtonomna cona in pač tam so se rodile nove ideje, kritična misel, stvari, ki so izjemnega pomena za družbo kot tako. Ne, niso! Pač, mislim, res ne! V rogu si imel skatepark, zadete žurke in te neke aktivistične scene, ki so bile res zanimivo samo najbolj čudaškem modelu ekstremnih komunistov pri nas. Tistim, ki če bi se Kordiš po narodi znašel na njihovi žurki, bi še on šel v stran. Pa to ne ocenjujem po temu, kar sem slišal, ampak predvsem po temu, kar sem jaz tam sam videl. Med drugim sem eno leto nazaj imel tudi stand-up nastop v rogu in z razlogom samo enega. Folk čakal pred javno šotori, da si lahko kupil nov iStone. Tega nisem pričakoval. Če ste zmedeni od tega, kar ste ravno kar videli, verjemte, razlaga bi vam odprla samo še več vprašanj. Ne, recimo stvari, ki smo jih videvali v recimo avtonomni coni rok, pa jih zdaj več ne bomo videvali. O, ne! Čeprav v resnici ne bojo zginile, ampak se bojo samo malo premaknile. Ne vem, kje jih bomo videvali. Na Metelkovi, 200 metrov više. Kako tiranski poseg je bilo to zaprtje roga za ta folk, resno, prisililo jih je v krajši sprehod. Ni čudno, da so si to vzeli tako k srcu, da so imeli pol še en protest zvečer. Res, niste mogli najti drugega slogana kot ulice so naše? Kot da folk nima že dovolj amunicije za govoriti, da so v rogu bili sami klošari. Drugače pa sam ta protest niti ni bil tako zanimiv, ampak komentarji na tem livestreamu so pa bili brutalni. Kapitalizma! Anti-kapitalista! Anti-kapitalista!
Zanimivo, da protestirajo proti kapitalizmu prav tukaj, kjer je mestna občina Ljubljana nacionalizirala objekt, ki so ga uporabljali zasebniki. Ideološka konsistentnost tem ljudem res ne deši preveč. Drugače pa, da ne bo kdo narobe razumel, ni da se jaz osebno naslajam na tem, da je Janković spodil ta folk ven iz roga. Je res, da so nelegalno okupirali mestno lastnino, ampak itak, kar se mene tiče, je rok nelegalno okupiran že od leta 45, ko so ga nacionalizirali. Kar je velika beseda za reč nekomu ukradli. Če not Janković ali te skvoterje me pravzaprav niti ne gane pretirano. In itak načrtujejo iz tega placa narediti spet nek kulturni center, ki bo za večino ljudi verjetno lih toliko zanimiv, ko je bil ta do zdaj, samo da za tega novega bojo mogli verjetno še plačevati. Kaj je pol pravzaprav nauk te zgodbe? Bo. Imaš pač dve skregane strani, ki rade volje kršijo zakone, ko je to njim uprit in ena je zmagala. Naš life se bo zaradi tega verjetno spremenil lih toliko, kot če bi nam zaprli najbližji Lidl in namesto njega odprli Eurošpin. Wow, vse drugo. In to je to za ta video. Lajkajte ga, če vam je bil všeč, naročite se na moj kanal, če se vam zdi, da sem malo shujšal in seveda komaj čakam na vaše jezne komentarje. Čau!